V tem trenutku oziroma v tej priložnosti naj ti čestitam za tvoje novo državljanstvo, nekaj mesecev je že, torej za slovensko državljanstvo bi te prosil, glede na to, da prihajaš iz Ukrajine, če nam poveš, kako se pravilno po ukrajinsko izgovori tvoje ime in priimek? Hvala za čestitke. Ime pa izgovori se Daniil, priimek Bubko. Če te kličemo Dani, ti je ok? Super, najboljši. Torej, Dani, prvič pod slovensko zastavo tekmuješ oziroma boš tekmoval na univerzijadi v Neaplju. Kakšni so tvoje občutki? To sprašujejo vsi. Občutki so zelo vrhunski, čutim pa tudi neko veliko odgovornost glede tega. Pričakujemo pa tudi, da bom dal največ od sebe. Vse mislim, da to tudi vsi športniki. Upam, da bo neponovljiva izkušnja. Univerzijada se ne zgodi na vsak let. Da. Veliko športnikov vas bo tam, poleg sabljačev, tudi 17 preostalih športov. Kaj si morda obetaš od tega multišportnega dogodka? Ja, prvo upam, da bomo vzpostavili kakšne nove stike, ne samo evropske, ampak tudi po svetu, ker v zadnjem času je to tendenca, da grejo športniki drugam trenirati, vsaj na priprave, tako da to se mi zdi bi kar precej koristilo naši športni panogi. Sabljanje ima ogromno in zelo bogato tradicijo v Italiji, torej pričakujemo lahko, da bodo Italijani pripeljali precej dobre sabljače. A že imaš morda kakšne informacije glede s tvoje konkurence? Sem gledal glih par dni nazaj prijave. Ni problem tako Italija, kot tudi druge države. Primer Koreja bo peljala svojega nekokrat svetovnega prvaka pri svojih letih, on je nekaj starejši od mene, se mi zdi. Tako da mislim, da vse reprezentance sveta peljo najboljše, kar lahko, tako da verjamem, da ne bodo se glih temu sramotili. Poleg tega športnega dela, ki je vsekakor v prvem planu, bo tudi precej druženje, kot si omenil. Kaj si nadejaš od tega dela? Ja, upam, da bo druženje čim več, ne? Saj to imamo vsi radi, ne samo s športnikami, tudi z športnicami. Tako da upamo, da tega ne bo manjkalo. Bomo tudi poskrbeli za to, da tega ne bo manjka.